Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji Aktualno, v kateri gostim znamenite goste, torej profesorja Andreja Finka, Gorazda Pučnika in Lenarta Riharja. Cenjeni gostje, vi boste danes moji sogovorniki na temo, ali gremo Slovenci enotni o ključnih vprašanjih naše prihodnosti na volitve. Predno pa vam dam besedo, bi prosil, da si skupaj ogledamo uvodni prispevek. Čas po volitvah je odlična priložnost, da se Slovenke in Slovenci poenotimo o ključnih vprašanjih naše skupne prihodnosti. Po Cerar Židan Erjavčevo koalicijo, ki je večino časa porabila za teptanje človekovih pravic in koruptivne gospodarske ter politične projekte, je postalo dokončno jasno, da je izrojena levica nevarno ogrozila prihodnost slovenskega naroda. Sedaj se zopet ponujajo kot rešitelji, čeprav so Slovenijo politično, kulturno in demografsko ogrozili. Tako hudo in do te mere, da nam v naslednjih desetletjih grozi biološko in kulturno izumrtje. V zadnjih desetletjih se je rodnost zmanjšala za tretjino, manjka nam 300 tisoč mladih, mlajših od 30 let. Praznijo se cerkve, pa tudi hiše, stanovanja in šole. Zaradi slabih možnosti za osebni in poklicni razvoj se mladi in visoko izobraženi ljudje izseljujejo, na tiho pa se naseljuje nezakonite migrante. Slovenščina kot materni jezik se umika angleščini. Levičarska politika napada družino kot temelj naroda, zato nihče, ki podpira uničenje družine in posvojitve otrok v homoseksualne zveze, ni primeren, da v državnem zboru zastopa Slovenke in Slovence, ki smo pod udarom levičarske teorije spola, zaradi katere ob zakonskih zvezah nastaja vse več nestanovitnih partnerskih skupnosti, tudi med osebami istega spola. Vero in pripadnost cerkvi nadomeščajo zasvojenosti vseh vrst in potrošništvo. Duhovna moč naroda in ekonomska moč države Slovenije upada. Dušitajo zadolženost države in korupcija levičarskih političnih in gospodarskih elit, ki prav zaradi privilegijev ustrajajo pri preživelem in neučinkovitem socialističnem, političnem in gospodarskem sistemu. Zanikanju resnice polpretekle zgodovine in čaščenju totalitarnega komunizma. Gre za peklenski načrt slovenskih in evropskih levičarjev, ki na naše stroške vodijo protinarodno politiko in so danes glavni motor nestrpnosti, omejevanja svobode izražanja in grožnja našim mejam in narodnemu obstoju. Za svoj uničevalni pohod so si zadali naslednje: zlorabiti muslimanske migrante, sproti družinsko politiko vzpostaviti oboboženje Slovenije in dolgoročno vzpostaviti socialne nemire, znotraj katerih bodo še bolj okupirali vse zvode oblasti. Ali smo se kaj naučili iz starih in novih krivic, ker demokracije ne jemljemo resno, se bomo spraševali v današnji oddaji. Torej, spoštovani gostje, še enkrat lepo pozdravljeni. Morda bi se za naše gledalke in gledalce najprej predstavili, kdo ste in kako ste povezani z usodo slovenstva, o katerem odločamo najbolj demokratično na vsakih volitvah. Dr. Andrej Fink. Hvala lepa za povabilo. Ime mi je Andrej Fink. Sem Slovenec, ki sem celo življenje živel v Argentini. Tam bil profesor na dveh univerzah, pravnik in prevajalec za slovenščino v Argentini. Pač tam smo delovali celo, že 70 let delujemo tam. Bi rekel, da sem deloval, zato ker sem se že pred nekaj meseci definitivno preselil v Slovenijo z ženo, kar me je zelo veselilo že dolga leta, ko sem to načrtoval. Sedaj se pa tukaj veselim, da sem tukaj v Sloveniji doma. Da ste doma. Gorazd Pučnik, vi ste zelo znani seveda tudi po tem, da ste sin slavnega očeta naroda Jožeta Pučnika. Morda vaša predstavitev, kaj počnete? Vemo, da ne živite v Sloveniji. Ne, jaz živim in delujem v Trstu, da ne pozabimo, da tudi v Trstu živimo Slovenci in da nas ni ravno malo. Drugače ste že povedal, ne, sem sin znamenitega očeta in moram reči, da sem na to zelo ponosen. Drugače prihajam večkrat v Slovenijo in bi dodal samo še to, da delam na vzgojnem področju predvsem. In da imam 7 otrok, to bom tudi dodal, na kar sem pa izjemno ponosen. Zelo lepo. Lenart Rihar, vi ste ravnatelj Rafaelove družbe, publicist. Kakšna je vaša vloga in povezava? Kako čutite slovenskim narodom? Tudi moje uredniško področje, ki je bilo omenjeno, je oboje povezano s slovenskim narodom na poseben način. Ena revija je Zaveza, ki se tako ukvarja s ključnimi vprašanji slovenske preteklosti, od katere smo še danes odvisni in o čemer bo gotovo tudi danes tekla beseda. Druga revija, ki jo urejam, je pa Naša luč, ki je pa tudi prav mesečnik za Slovence po svetu.
Tako da, poleg tega pa seveda tudi Rafaelova družba je starodavna organizacija, ki jo vodim in je tudi njena prvotna, pač njena osnovna skrb je skrb za Slovence po svetu in v zamejstvu. Torej, dragi gosti, je našo ključno današnje vprašanje je, ali Slovenci gremo enotni o ključnih vprašanjih slovenskega naroda na tokratne volitve. Dr. Andrej Fink, ali Slovenci, ali imamo neko skupno vrednostno jedro, ali imamo skupne cilje, za katere se zavzemamo, ne glede na to, kdo smo po, recimo, temu političnem prepričanju? Vprašanje je, ali imamo. Jaz pravim, naj bi imeli. Želeti bi bilo, da bi imeli. Prepričan sem, da v mnogočem mnogi Slovenci, bi rekel, da več, veliko več kot polovico, imamo skupne cilje, imamo nek skupen pogled. Včasih imam pa vtis, da se ne razumemo totalno, popolnoma in je včasih nevarnost v tem, da bi kdo zašel nekoliko na stran pot in to je tudi verjetno v smislu današnjega programa, da malo prečistimo to in malo pojasnimo, zakaj moramo iti enotni v določenih skupnih temah, ki pa absolutno so navzoče. Gorazd Pučnik, seveda nekakor ne moremo pričakovati iluzijo in bila bi iluzija, če bi pričakovali, da se bomo vseh straneh strinjali, pa vendar le obstajajo ključna vprašanja slovenskega preživetja. Omenili ste, da imate 7 otrok, to je že eno od ključnih vprašanj. Glejte, naša demografija, vemo kakšna je, kaj so še tista skupna vprašanja, ki nas povezuje o Slovence, zamejstvu, izseljenstvu pa matični domovini? No, jaz mislim, da seveda se ne bomo vsem strinjali, to pač zato hočemo, imamo radi demokracijo. Ampak mislim, da ta trenutek smo, mi vsi Slovenci, tisti, ki živimo v Sloveniji in tudi okoli nje, da kar nam v bistvu malo premanjka po mojem politične kulture. Ne? Mi nismo navajeni na to, da bi res govorili o konkretnih zadevah, ne, in da bi res opredmetili, argumentirali probleme ali pa, če ne druga, vsaj želje, ki jih imamo. In tukaj je še vedno, na temu še vedno že kakšno desetletje velja to, da ob volitvah je zatosti, da se nekdo določi, kdo je trenutni hudič, ne, in potem je konec vsega. Medtem, ko bi bilo bistveno bolj smiselno, če bi govorili o argumentih. To se pravi o konkretnih zadevah. Na to pa pozabljamo. Se pravi, Lena Trihar, vi ste publicist, zelo dobro poznate slovensko medijsko krajino, pa tudi ne nazadnje, bi rekel temu, čustveno ali pa duhovno sliko naroda. Ali demokracijo Slovenci znamo izkoristiti tako, kot bi bilo potrebno, ali pa smo tukaj morda šele vajenci? Pri teh temah je vedno malo vprašanje, vedno se da zajeti stvar malo bolj optimistično, lahko pa tudi malo bolj realistično in takrat slika potem ni več tako rožnata. Ne? Gotovo se lahko strinjamo, da smo Slovenci enotni v tem, da bi radi dobro živeli. A ne? Kako do tega prid, se pa že pri kar hitro potem, bi rekel, razidemo. A ne? Tako da jaz mislim, da naša vrednostna izhodišča bo treba še dobro dodelati in tudi nekako je treba vzeti obzir to, da ljudje sami po sebi, tudi če govorimo o težavah, verjetno bomo še govorili o tem, da nam ne gre prav dobro na vseh področjih, da ljudje sami na sebi so naravnani za pozitivno. Ne? Tako da naš glavni problem je v tem, da po eni strani nimamo dovolj kilometrine demokratične, ljudje nimajo neke zavesti, kako te stvari tečejo, koliko je pomemben vsak glas, na primer. To je naš največji križ, ne? Čeprav se sliši banalno. Tako, jaz mislim, da to je pomembno vedeti, da so ljudje na nek način manipulirani in da če bi tukaj neke stvari postavili na prava vrednostna mesta, da bi tudi ljudje se še vedno opredelili za dobro, ki pa ne bi bilo, bi rekel, lažno dobro. A ne? In to, jaz mislim, da samo ta premik je potreben, ki na nek način zgleda majhen, ampak vidimo ne, v teh 30-ih, slabih 30-ih letih demokracije, da nam pa še kar šepa, no? Da imamo še kar dost zanesti v to smer in da v nekaterih pogledih tudi kdaj nazadujemo.
Doktor Andrej Fink, vi prihajate, kot ste že omenili, iz Argentine, torej slovenskega izseljenstva. Tudi moj današnji izbor gostov oziroma vabil za vas seveda ni bil naključen, kaj ti želel sem, da Slovenci v matični domovini dobimo tudi nekaj tiste refleksije, kako nas pa vidite Slovenci od zunaj. Torej, kakšno je recimo videnje matične domovine iz slovenske diaspore, recimo iz Argentine? Ja, kako mi gledamo? Torej, gledamo več stransko, ne? Več je perspektiv. Eno je pač gledanje na Slovenijo kot dom, kot tisto, kjer bi mi vsi morali živeti že dolga desetletja, pa nam ni bilo dano tako. In mnogim, žal, ni bilo dano in so tam umrli, mnogim drugim tudi ne bo dano in bodo tudi tam ostali, vendar gledamo na Slovenijo kot na dom, na tisti lepi dom, pa ne idealiziram, ampak tisto, kar bi moralo biti, kratko malo. To je en pogled. Drug pogled je političen, to se pravi, kaj se tukaj dogaja, to se pravi konkretno, če zdaj gledamo iz vidika volitev, mi smo tam vajeni, da gremo vedno na volitve. Normalno se volitev apsolutno udeležujemo, vsi, mislim, argentinskih po svoje, pa tudi slovenskih. Vsi tisti, ki so slovenski, smo slovenski državljani, smo se vedno udeleževali volitev v Sloveniji. In sploh nismo podvomili, ali iti ali ne iti na volišče. To sploh ni bil dvom, ker se samo po sebi razume, če sem jaz državljan, ki sem v danem trenutku vprašan, ki mi je dana možnost, povej, kaj si ti želiš, ja, a boš tako nespameten, da boš v tistem najvažnejšem trenutku izostal, pa rekel, ne bom šel, kaj pa čem, sej nimaš koga voliti, tukaj imamo še preveč opcij, žal, kar preveč jih je nekatere nekoliko nenavadne, a ne, da preveč jih je, tako da nihče ne more reči, nimam kaj voli. Vsak ima možnost, da voli, tako na eni kot na drugi strani, če že tako zelo nasplošno govorimo, nihče ne more biti prikrajšan, nikomor ne more biti odvzeta ta možnost, da se res izrazi v tisti smeri, ki si jo najbolj želi. Gospod Goraz Pučnik, kakšne vrednote je vam privzgojil oče in kako iz zamejstva gledate na vprašanje, ki ga je dobro že načel gospod Fink, torej neke vrste apatično ali pa brezbrižnost, ki je med Slovenci precej pogosta? Ja, no, jaz se strinjam z gospodom Finkom, ne. Ravno ta občutek je, da se v bistvu zelo malo stvari spreminja. To pomeni, da nekje tudi primankuje poguma, da bi se nekdo odločil, da poskusi nekaj drugega. In to je kot en strah, ne? In ta strah je konc koncu individualen, zato vsak gre na volitve sam in tam dobro je, da je tukaj, da je sam in da se za to odloča. In strinja se tudi s tem, ne? Da se konc koncu je do določne mere pomembno, ne? Kakšne so tvoje razmišljenje. Zato namreč v demokraciji obstaja ena alternanca in ta alternanca je, mislim, te spremembe v vodenju države so tudi koristne, ker pač vsaka stran ima, če gledamo evropsko gledano, no, mogoče tudi svetovno, ker so demokracije ene dobre in slabe strani. Ampak tega tukaj ni. Ne. In to je to največji problem Slovenije. Mislim, da so tukaj začnejo vzroki in tudi, da tukaj so tudi te posledice, ki jih bomo imeli. Ne. Moram reči, da če gledamo tako malo bolj mediteransko na to zadevo, ne, da je hudič, ne, na koncu, mislim, državi, kjer voliš, na koncu rečeš, da vsak ima tisto, kar si zasluži. Ne? Mislim, kaj to pomeni? Ne? Da najprej je ta obdobje, ko je reklama, ne? In potem pridemo na dan, kaj je potem. Ne? Tu pa še manjka, jaz bi zopet govoril, bom malo dolgočasen za te argumente, v bistvu, da bi moral vsak povedati, kaj bi naredil. Ne? Medtem, ko tukaj smo še vedno nekje na nivoju ene reklame. Ne? To poglej, kako sem lep, ne? In to, in ne, kaj bo to naredil. To se pravi, argumentov je še vedno premalo. In to mislim, da čujemo. No? Gospod Lenart Rihar, gotovo se strinjate, da je še kako pomembno to, kaj se je z nami dogajalo v bližnji preteklosti, glede na to, kako živimo danes. Se pravi, moje osebno zgodovino določa to, kar sem živel kot otrok, krati pa je tudi pri narodu zelo podobno. Čemu mislite, da ljudje tako zelo radi nasedajo na te
takšne parole, pustimo preteklost, glejmo samo naprej, prihodnost in podobne, ki pa ljudi bistvo odvrača od nekega resničnega stanja, s katerim bi lahko popravili tudi to, kar v preteklosti ni bilo v redu. Ja, bati se treba teh politikov, ki jim je to srednji program. Glejmo prihodnost. To pomeni gledati nikamor. Prihodnosti nimamo. Kar imamo, je preteklost in to, da lahko sedanjost na podlagi preteklosti orientiramo, kakor tok. Ne? Tako da, jaz mislim, da je ta stvar res velik problem. Seveda je pa soočanje s preteklosti, je pa po eni strani razlog za to, ne, da je ta floskula tako v zraku, v slovenskem političnem zraku, je to po eni strani, da je to faktor manipulacije oziroma orodje manipulacije, da se ljudje ne razgledajo, kje stojijo, da ne vejo, s čim razpolagajo, da ne vejo, tako rekoč, kakor se grozno sliši, kje živijo, ne, v kakšnem svetu. S takimi ljudmi to vemo že iz zgodovine, je veliko lažje manipulirati, lažje vladati, a ne. Drugi razlog, da to uspeva, je pa to, da naša zgodovina je seveda težka. A ne? In nihče preveč rad s kakšnim posebnim veseljem ne pogreva stvari, ki so težke. Pa vendarle ne razrešene. Ja, seveda. Teže so, večja potreba je, da bi se jih razreševalo in večje posledice imajo na današnji čas in tudi na to prihodnost, ne, o kateri smo govorili. Dr. Andrej Fink, če pogledava v tem trenutku, Sloveniji manjka 300 tisoč mladih, mlajših od 30 let, torej Slovenija je ene veliki demografski krizi, ali se ta kriza bazira oziroma izvira iz krize vrednot, iz moralne krize in kako vidimo, da Slovenci v Argentini nekako bolj cenijo to tradicijo, vero in vse to, kar smo Slovenci, kar nas je ključno sooblikovalo skozi stoletja. Ja, gotovo. Tam nas je sila razmer prisilila in silila, neprestano silila, da smo, če smo se hoteli ohraniti kot Slovenci v tujini, daleč stran od matičnega telesa, da smo se res oprijeli tistih vrednot, ki so, kot ste prej omenjali, res bistveno so oblikovali življenje slovenskega naroda. Tiste neke vrste, kako bi rekel, neke vrste trajne vrednote, neke vrste večne vrednote. Vemo, da nič človeškega ni večno, ampak vendar, če se razume, tisto, kar je res trajno, ne, tistih vrednot smo se držali in smo s tistimi res dosegli nekaj uspehov. Ne bom preveč hvalil našo slovensko skupnost v Argentini, vendar res imamo nekaj pokazati, ampak zakaj? Ker smo se držali teh vrednot, teh vrlin Slovenije, ki izhajajo iz preteklosti. Prej bilo to, ne, preteklost, prihodnost. V prihodnost, ja, ampak s prečiščeno preteklostjo. Je pa tudi to res, kar je rekel gospod Rihar, prihodnosti še nimamo. Če se pravilno, če sveda jo imamo in jo iščemo, ne, in iz nekega vidika jo imamo, ampak je pa še ni, jo moramo pa še narediti. Medtem ko preteklost že imamo in sedanjost tudi. Iz teh dveh točk torej potegnemo črto in lahko s prečiščeno preteklostjo, z čim bolj jasno sedanjostjo, potegnemo črto, ki bo šla v neko lepšo prihodnost. In to želimo. Torej ni mogoče si zamišljati neke prihodnosti brez dobrih izkušenj preteklosti, niti v poklicu, niti v življenju naroda. Ja, tako je tudi z jezikom, gospod Gorazd Pučnik. Vi ste v zamejstvu, živite v Trstu, vidimo, kako je v Sloveniji, da je bil celo poskus, da bi se slovenščina kot materni jezik podredil v angleščini. Kako je z ljubeznijo do jezika? Vi ste ogromno potovali, živeli v tujini. Kako je recimo v zamejski skupnosti z ljubeznijo do slovenskega jezika? No, jaz mislim vseeno, da sem še premalo potoval, to gotovo. Poglejte, to je to, ne, da jezik je del identitete in ni dvoma. In na koncu to nas veže. To velja za naše zamejstvo, Trstvo in povsod. Ne. Seveda potem to imaš ta občutek, ne, da bi rad dobil eno krajšo pot, ampak je ni. Ne. Krajša pot je vedno bolj strma. Zdaj, je bilo res zelo zanimivo to, ko so ste mislili na univerzi, ne, tako da bi uvedli samo... No in tukaj pridejo prav ti argumenti, ne, ki bom vedno to ponovil, ker
Poglejte, ne? Zdaj, je veliko vprašanje, če mi znamo res govoriti v angleščini tako dobro kot slovenščini, ker to ni res. Ne? Mislim, mi smo zamejci, to take dvoživke, ne? Vedno vprašanje, če mi znamo dva jezika ali pa slabo govorimo dva jezika. Ne? Moram reči, da malo koga poznam, da bi odlično govoril štiri jezike, ne? Čeprav se kdo o tem hvali. Ne? In najhujše je, ko to ti ne veš, kaj si. Ne, in kdo si, to pa nam zmanjka. Ne. Mislim, ne bomo, zdaj smo v Cankarjevem letu, ne, ko govorimo sužnji za sužnji rojeni, ne, nekje. Ampak res ta nekaj ponosa nam manjka, ne, ker konc koncu bi si ga lahko tudi prevoščili, ker smo tak majhen narod, konc koncu v Evropi smo majhni, nas je 2 milijona, ne, to, ta država. 2 milijona okoli, no ja, 2,5, ampak tudi, če bilo to 3, ne, to ni niti ena Lombardija, ne, če pogledamo. In zaradi tega je prav, ne, to je še bolj, ne, mi se nikogar ne ogrožamo. In to, zato mislim, da bo vedno težko, ne, ker konc koncu racionalno je, da pomislim, kaj hudiča nam sploh rabi ta slovenščina. Ne? Če bi se v 2 generacije vsi naučili angleško, potem ni bilo. Ne? Ampak žal bi izgubili ta jezik, ne, ki konc koncu je samo sredstvo sporazumevanja, ampak prav zaradi tega mnogo več. Jezik, v katerim doraščamo, se krepimo, se zaljubimo, mislimo. Ne? In no, tukaj bi rabili še enega psihologa, ki nam bi marsikaj še povedal, ne? Ampak če to zgubimo, zgubimo skoraj vse. Ne? To pomeni identiteto. Ko smo pri vprašanju identitete, gospod Lenart Rihar Slomšek je že dobri 200 leti nazaj rekel, sveta vera, bodi vam luč, materni jezik, pa ključ do zveličavne narodove umike. Kako je s tem, ali še ti duhovni velikani, ali še imajo v slovenskem srcu prostor in kako nas to oblikuje danes, ko vidimo, da je napadano vprašanje spola, vprašanje jezika, da je ta slovenska samobitnost precej ogrožena? Ja, gotovo. V neposrednem pomenu ti velikani nimajo prav velikega mesta, ne, v srcu poprečnega Slovenca. Jaz mislim, da to se je kar treba povedati. No. Je le tukaj neka cezura, neka ruptura bila toliko let, da ko je bila prekinjen stik s tistim svetom, ki se je ohranil recimo samo v Argentini oziroma v diaspori, ne, na splošno. Tako da tukaj smo vsi talci tega primankljaja, ne? Vključno s tistimi, ki vzgajajo, ki bi morali vzgajati. Se pravi, šola, tudi pri cerkvi veliko bolj sramežljivo omenjene določenih stvari in tako naprej. In to se seveda pozna pri jeziku. Zdaj, ko gledamo te stvari, kaj bi Slomšek rekel, ko bi slišal profesorje slovenščine, da govorijo o tem, da se bomo da imenovali profesorica Andreja Bajuka, ne? Oziroma Andrej Fink. Recimo to, kaj bi Slomšek na to rekel, ne vem, ne. Jaz mislim, da ne vem, res, ne. To bi bilo zanimivo, ne, ker se človek sprašuje, kaj je na to reče. Tudi napride mu na misel, kaj bi rekel tukaj, ne vem, Prešeren ali pa Slomšek, kaj bi rekla, ne. Zame je najhujše tisto, če govorimo o argumentih, ko moraš argumentirati o nečem, kar je samo po sebi umevno. Ja. Ali pa ne razumljivo. Ne? In je treba argumentirati o tem, da bo ta kozarc padel, če ga bom spustil. Ja, a je treba o tem argumentirati? Ja, pa marsikdo s tem zgublja mnogo časa in ga včasih moramo tudi mi zgubljati, zato da gremo v to, če gremo v to. Ampak in podobno, kot ste rekli, smo zgubljali čas, oziroma nismo ga zgubljali, ko smo na družinskem referendumu pojasnjevali, da obstajata moški in ženski spol, ampak so stvari, ki bi se z njimi lahko ukvarjali drugače. Recimo, zdaj smo pa tukaj, kot pravi gospod Rihar, nekako na tem, da je zadnji čas, da začnemo povezovati vse te izkušnje, se pravi izseljensko, zamejsko in matično Slovenijo, kako je s tem povezovanjem in kako ga doživljate skozi oči dveh domovin, bi rekel. Jaz mislim, da se to povezovanje izvaja. Vendar delamo to povezovanje preko mladih, ki gredo, ki se, bom rekel, se vračajo. So sicer zuni rojeni, zato konkretno dobesedno se ne vračajo, ampak vračajo se, ker so njihovi stari starši in starši šli ven in zato se oni na nek način, tako med navednicami, vračajo. To preko tega se dela eno povezovanje. Ne glede na to, da imamo danes komunikacijska sredstva, ki to povezovanje stokratno, tisočkratno povečajo in omogočajo in je potem cel slovenski svet, o katerem je že govoril Župančič svoje čase, ne?
v Dumi in v drugih takih pesnitvah o slovenskem svetu. Danes je ta slovenski svet resnično lahko povezan in v marsičem tudi je. Kulturno gledano, narodnostno gledano, tudi politično. Cenjeni gostje, k naši nadvse zanimivemu pogovoru se bomo vrnili po kratkih oglasih. Cenjene gledalke in gledalci, spremljate oddajo Aktualno, v kateri se z današnjimi gosti sprašujemo o tem, ali smo Slovenci enotni o ključnih vprašanjih naše prihodnosti. Gospod Goraz Pučnik, začeli smo govoriti o povezovanju dveh svetov. Kako vidite to skozi oči zamejskega Slovenca in ali Slovenija, tako nekako duhovno oslabljena, o matični seveda govorim, potrebuje ta zagon, to energijo in to ljubezen, ki jo imate iz zamejstva, da splavamo nekako iz situacije, kakršne smo? Ja, no, tako je. Jaz mislim, da tudi nas zamejce ne morete tako idealizirati. Ne. Namreč tudi mi živimo nekje drugje, ne, zato tudi mi pač nismo idealni. In to mislim, da se veže na Slovenijo. Mi nekje želimo nekaj idealnega, kar ni. Ne. Zdaj, recimo, kaj je? Ne? Da se povrnem naprej. Recimo, prej gospod Fink je govoril, ne, kako odločamo od nečem, kar je tako bistveno. Ne. Recimo meni, mi smo za svobodo, karkoli. Evropa, značilnost Evrope je strpnost, velika strpnost. Ne. Druga značilnost je spoštovanje ženske. Ne. Ampak potem, ko tem govorimo, ne, stvari, ki so zgledajo tako strašno moderne, ne, so banalne. Ne. Recimo, zanimivo je, pogledajte, to je resnična zgodba, so mi povedali, ne, 13-letna punca je rekla to, ne, rekla, že eno leto iščem fanta, in to je normalno, ne, to partnere iščemo vsi, ne. Še leto ga bom, in če ga ne bom dobila, ne, bom lezbika, ne, bom poskusila. Poglejte, če pogledamo z tega, zve, on ima vso pravico, da to je. Ne? In mislim, da če je to znak tudi to svobode, s tem ne bi diskutiral. Samo hudiča, kdor je v družini, ne, z dobro vem, ker sem poročen nekaj leta, da to je en stalen konflikt. Ne, moram reči, da pri tem sem tudi srečen. Ne? Mislim, in še vedno imam občutek, da me ima žena rada, ampak kljub temu ne morem reči, da se nekdaj skregava. Ne? Ker je konc koncu življenje konflikt. Ker konflikt je sinonim tega, da o tem diskutiramo, da nekaj naredimo. Da nismo enakega mnenja. In to nam tu nekje zmanjka in nekje se moramo zgubiti v eni banalnosti, kot se mi je zdaj banalen napis, ko sem zdaj prihajal v Ljubljano, čeprav moram reči, da se počutim fajn pod Pohorjem in Trsto, tako da se počutim kot ena dvoživka in ne vidim te meje. Ne? Ampak sem videl, ne, nekje je tam pisalo, oprostite se, ne bomo imenih, ne, za svobodno Ljubljano. Ne? Kaj to pomeni, ne, kdo? In res tisti plakat je bil nekam zelo smešen. Vse meni se je zdaj, posebno, ko sem prihajal na te zadeve. Skratka, ne poglabljamo in tam se končamo, kot da ne bi imeli poguma razmišljati in bi govorili, o čem je. Ne? In zdaj recimo bom še vam ukradil eno minuto. Ne? Recimo tudi tam zdaj naenkrat, ne, se zgleda recimo, in je ta, zgleda, da je ta, recimo, da so priseljenci pol tabu tema. Ne? Poglejte, jaz sem bil z družino Auslender, vi ste bil tudi v ne, in smo bili tujci. Ne? Tam, ne? Zdaj tega, ampak potem, prav tisti, ki je bil tujec, ne, malo to razume in ko je nekaj ve, da je tam, da se gre ne za ene ideale. Kdor je tujec, se gre za nekaj konkretnega. Jaz sem nekaj prišel in hočem tam preživeti. In za to preživeti rabim delo. In vprašanje, delo je, ne? In tukaj se mi zgubimo, in bom govoril hitro, ker vam že poberem nekaj časa, je zdaj tukaj ta problem, ne? Recimo, dobro, mi vemo, Nemčije delo. V Nemčiji je en kup ljudi in tam rabijo, oni so povedali, mi rabimo 1 milijon ljudi, ne, 1 milijon delavcev, ne? Tudi, ko so je hodili v Argentino, so Argentinci rabili, ne? In normalno, da se pri tem, tudi so bili neznaki rasizma pri temu, ne? To so bili Thanos, ne? Ne, Italijane so imenovali Thanos, ne? To so Napoletane, ne? In tako naprej, ne? In to je nekaj normalnega, kar se je dogajalo tudi v Trstu, ko so prihajali in so bežali iz Jugoslavije. Ne, recimo. Ampak,
V določenem trenutku mi o tem govorimo, nekaj idealno, ker rečimo, če zdaj govorimo, ne, ker je bilo precej tudi z katoliškega vidika to gleda, kako je to hudo, kako mora spoštovati vsakega človeka, ampak na koncu mi res spoštujemo nekoga, ko ne bo dobil delo. In kaj se bo zdaj zgodilo tisti, ki se vračajo z Nemčije? Ne? Normalno, ker po 3 letih, če ne odbiš delovnega mesta, se bilo in mi res to delamo, mi res poskrbimo za te ljudi, ali pa je to samo to na prvo mesec, o madonca, ko sem dober, ampak jutri pozabim na njega. Poglejte, jaz živim v Italiji, zaradi tega nisem postal Italijan. Sem italijanski državljan, ne, ampak sem še vedno Slovenec. In to je normalno, kot je gospod bil sicer v Argentini, ampak zaradi tega mislim, da tukaj je živ dokaz, da kako se te stvari ohranijo. Ne. Ampak ne vem, še vedno se ustvarim na teh frazah, ki mi je žal, da sem tako dolg. Ne. Ampak to me res jezi, ne, ker to nas... pa pogublja, zdaj je hudo, ne? Ampak recimo, da bomo to plačali, ne? Kot se vse račune plačuje. Če nekoliko, gospod Lenart Rihar, to misel razvijeva, še midva tako iz katoliškega stališča, recimo, vidimo, gospod Goras Pučnik je najbrž mislil na stotine ali pa tisočnije ekonomskih migrantov, ki prihaja po celi Evropi, ali smo katoličani dolžni sprejeti vse ljudi, ali pa bi lahko recimo preračunano je, da z denarjem, ki nastane en prosilec za azil, bi lahko na mesto konflikta pomagali 10 ljudem v tistih državah, kjer zdaj vemo, da ponavadi ni več vojn. Kakšen je recimo katoliški pogled med ljubeznijo do bližnjega in ljubeznijo do sebe pa svoje tradicije? Ja, to so kar težka vprašanja. Kot vidimo je... Katoliški nauk je nesporen, ne, da je treba bližnjega videti v njegovi stiski in mu pomagati. Ne. Zdaj pa, če imaš ti 100 ljudi, pa imaš hišo za 3 ljudi, 5x10 metrov, jih pač noter ne boš mogel spraviti, oziroma lahko jih živi 5 normalno. Če boš šli vseh 100 noter, bo pač stvar ne bo nikomor korist. Ne. Med sabo se bojo pogrizni in tako naprej. Taka, bi rekel, preprosta prispodoba, kako te stvari grejo. Tako da treba najti prave načine. Gotovo je Zahod dovolj bogat, še preveč bogat v primerjavi z revnim delom sveta, kar mu nalaga dolžnost, da naredi več za revnejši del sveta. To pa ne pomeni, da se lahko rešuje na tak način, kot se je reševalo pred par leti. Ne? To pa ne pomeni tega. Zato... poleg tega pa še treba vedeti, ne, da tukaj se vedno najdejo neki vojni dobičkari. Ne. V tem primeru so levičari to, ki vedno vzamejo neko parcialno vrednoto, navidezno, ne, in potem s tisto trabajo in ni važno, če cel planet umre zaradi tega. Ne. Tako da tudi tem provokacijam se ne sme nasedati. Dejstvo pa je, no, da krščansko, to kot je tudi papežovo gledanje, krščanstvo... prva naloga takoj, ne? Tako kot ljubiš sebe, ljubi tudi drugega. Ne? To je Jezusova maksima in to seveda velja. Gospod Andrej Fink, če pogledamo, komu recimo z ostajanjem doma ljudje, ki imajo razne dvome in razočaranja, v resnici najbolj koristijo in da ne gredo voliti in govorijo, češ s politiko naj se ukvarjajo druge, ker je umazana? Ja, komu koristijo? Torej, same v sebi gotovo ne. Ker pač izgubiš priložnost, da poveš svojo misel. Tukaj in sedaj. Ne? Ej, če ne greš, najprej najmanj koristiš sebi. Koristiš pa lahko tistim, ki špekulirajo, bomo rekli po domače, a ne de, ki s tem, da bodo oni prevladali ob tvojem izostanku. To se pravi, bo nek razkorak, nekaj prišlo iz nivoja, a ne de? In bodo prevladali pač tisti, ki bodo šli. Tisti pa dobro vejo, zakaj gredo in koga bodo volili. Tisti, ki pa menimo, da smo demokratično usmerjeni, bomo ostali pa doma. Meni se zdi, da je to res en velik nesmisel. A smemo skoč tukaj? Sem se spomnil... ko je bilo takole prikazano neko tehtanje, ne? Nekoč Zorko Simčič, akademik Zorko Simčič, pisatelj, ki je tudi iz Argentine, ne, kot vemo, prišel v Slovenijo živeti v 90-ih, je nekoč nazorno prav tako ponazarjal, da ima vsak, da se pač, ne vemo, imamo pač neko vaganje na svetu vedno,
In vsak volilni glas je neka žogica, na eni ali na drugi strani in tvoja na tej strani. In iluzija, da ti, če ne greš na volitve in da s tem nisi nič naredil, je res iluzija. Ne? To je tudi dejanje. In neko, to je ravno tako, kot če ti vzameš žogico dol in prevagaš vago na drugo stran. Ne? S tem to narediš. Ne? Dejansko je to tudi dejanje, če ne greš na volitve. No? Tega se treba zavedati. Da s tem se ne odvežeš odgovornosti, če ne greš na volitve. Ne? Tudi to je politični dej. Ja, to se pravi, navidezno negativno dejanje postane pozitivno na oni strani. Ja. Tako, tako. Čeprav tega ne čutimo tako. Ali pa občutek, da se ne maže s tem, ne? Da si sem pa čist, ne? Da se s tem ne ukvarjaš, je tudi iluzija. Ja, nasprotno. Ja, na koncu velja, da imaš potem tisto, kar si zaslužiš. Ne? To se pravi, da se umakneš. Ne? To pa je velika napaka, ker je to zelo komotno. Ne, ker ti potem pač rečeš, itak to odločajo drugi. To je nekaj grdega, ne? Ampak konc koncu s tem nočeš razmišljati. Ne? Ker dobi sam zase izgovor, ne? Zase, ampak ne za druge. Ne? Mislim, če bi rekel, to je tako, ne? Razumajo ženo, ali se z njo mislim, kregam, ali pa mislim, diskutirava, ne? Se potem vedno zmagajo. Nočem reči, ampak, ker so bolj pomembne, ne, ampak potem vedno ta dilema, oprostite, če bom tako malo, ne, bo rekel, imaš vedno dve možnosti. Ne. Ali razčiščeš problem, ne, ali pa bežiš, ne, recimo v drugih okoljih bi rekel skoraj, da vedno pokličeš pa ure, preden prideš domov. Ne. Tako, mislim, to je beg od odločitve, kar pa ni tipično za evropsko kulturo. Ne. Ne bi rekel, torej, gospod Lenar Trihar, Slovenci očitno veliko krat bežimo pred odgovornostjo, pred nekimi izzivi, ki se hipoma zdijo najbrž morda pretežki, pa vendar le, da se dotaknemo v tem trenutku, ko vidimo vladanje zadnjih levičarskih vlad, kam Slovenijo peljejo, zagotovo se večina zdravo razmišljajočih strinja, da je potrebno zagotoviti vlado demokratične desnice, se pravi, ki je garant nekako za obstoj slovenskega naroda, kulture, vere. Kaj je z nami nekako, bi rekel, duhovno, morda tudi narobe, da včasih izberemo lažjo pot, vsaj na videz lažjo in se izognemo težkim odločitvam pa soočenjem? Ena stvar je to, da kot smo že omenili tukaj, da je pomanjkanje tradicije, čist preprosto politične kulture, a ne? Potem ni nobene vzgoje k tem, državljanske vzgoje, kaj to pomeni. Ne? Jaz se še spomnim, ko smo se morali učiti obrambo in zaščito, samoupravljanje s temelji marksizma in tako naprej. Ne? Včasih je to bilo, so poskrbeli, ne, za indoktrinacijo. Da bi pa zares današnje ljudi vzgajali, kaj je treba delati, to pa ne. Se pa dela nekaj drugega, se pa v ljudeh vzbuja malodušje. A ne? Ja. Se pravi, tukaj se po eni strani že 30 let igra neka igra, kjer se izmenjuje samo neke nijanse, ne prihaja do resnične izmenjave oblasti, kot si rekel, ne? Kar je itak bistvo demokracije in potreba demokracije in smisel demokracije in cilj demokracije, ne? Da je medsebojna kontrola, da se pokaže dobre plati ene in druge strani. Se pa v ljudeh, tisti, ki so najbolj tepeni, se potem z medijsko indoktrinacijo ubija malodušje in se pravi, ubija se jim v glavo oziroma v srca malodušje, da prav ti ljudje, ki bi lahko premaknili stvari na bolje s svojim glasom, ki je lihto pomemben kot od predsednika države, da tega ne izkoristijo, ne? In seveda s tem, kot smo prej rekli, dejansko delajo da se nadaljujejo ti slabi trendi. Ne? Ja, in na ta način, če prepusti drugim, da vladajo, se nekako povračamo na prejšnji sistem. Ja, in potem pravimo, ko so drugi vladali, smo bili za step zadovoljni, menda ne. Ja. Poglejte, v zahodnem svetu je edina garancija tega, da omejuješ korupcijo ta, da je na vladi izmenjava. In je edina stalnica v tem, da če je nekdo na vladi 20 let, ne, da normalno se zgodi, da je to malo skorumpirano. To je normalno. Ne bom rekel, to se zgodi, ker pač se dogaja ene povezave, ene prijateljstva, ki so. In zdaj zanimivo je, ne, da tukaj, jaz se večkrat tudi sprašujem, kaj je sploh levica. Ne. Levica, ne, recimo ideje, tudi te iluzije, ne, kako je nekaj novega. Kako se bo nekaj prenovilo. V bistvu pa je nekaj izjemno konservativnega, vse ni nič hudega, mi smo tukaj, sem vedno povedal, povem, kaj mislim, ne, zame biti konservativen, ne, ali zmerno konservativen, ni nekaj hudega, ampak je pomembno, da si poveš, kaj si, ne, in to je tukaj ta, ne, da pravimo, da smo nekaj naprednega, v bistvu pa
tisti, ki pravi, da je napreden, se obnaša najbolj konservativno. In to je tudi ta problem, ki se ponavlja. Ne? Ampak moram reči, ne, z marketinškega vidika je to zelo, zelo, zelo učinkovito zgleda. Ne? Velik špas je to, ko pravijo naprednost, gremo naprej, pa vendar na površje postavljajo, spet postavljajo simbole skoraj iz 19. stoletja. Smo pa v 21. kako gre to skupaj? Torej, dr. Andrej Fink, vaša zaključna misel in sporočilo ljudem upanje, veselje. Ja, upanje, predvsem upanje, predvsem upanje. Da se da kaj narediti. Pa da, absolutno, da se da kaj narediti, da ravno je to, da se da, in ker se da, moramo. Pa vsak mora narediti en malenkosten korak, en malenkosten napor. Pa ne verjamem, da bi bil prevelik napor, da greš tisti dan do volišča, pa voliš, pa daš en listek noter. Ne? To ni najhujši napor, res, ga ne vidim v tem. Ampak najhujši napor je v tistem, da smo vsak dan aktivno in dejavno svobodni, resnično svobodni in da tisto tudi, kar nam je dano vsak dan napraviti, naredimo. Pa vaša misel, Gorazdpučnik? Da so volitve nekaj lepega. To, da imamo volitve, zdaj izgleda, da je nekaj kao, ampak smo zelo veseli, da imamo volitve. Da sploh obstajajo, da se takrat nekaj, da verjamemo vsi, da se bo takrat nekaj zgodilo. Ampak to ne konča tisti dan. To gre naprej. Kot ste rekel, upanje. Upanje pomeni ne obupati. Ne? In posebno se ne umakniti. To pomeni naslednji dan. In bi še nekaj radil. En del aktivne politike je voliti. Drugi del aktivne politike je se angažirati. In to nam tudi manjka. Da se mladi, tisti, ki misle, da bi se nekateri res razjezili, ne, in da bi postali politično bolj aktivni in da bi pogledali, kaj se zares dogaja. Ne, in da se ne vse zgodi v tistih 7 sekundah, ne, da mislim, da en načrt mogoče rabi eno stran. Ne, konc koncu velja tudi za vsako popravilo, ne, v hiši, da je to nekaj bolj kompliciranega. In da se s tem v bistvu ubadamo. Ne. Že v stari Grči je bilo to. Če ti se nisi ubadal s politiko, je bilo to, oprostite, da rabim to, jaz ne rabim to besedo grek. Ne. Ampak da to ni bilo v redu. Z državljanskega vidika. In to je še vedno tako. Ne glede, kako misliš, vsaj bodi aktiven. In to bi nam že zadoščalo. Ja. Gospod Lenart Rihar, da o nas ne odločajo drugi? Ja, predvsem ne smemo omalovaževati na videz majhnega dejanja, kot je iti v tisto volilno kamrico in narediti svojo dolžnost. Niso še to, prehitro smo pozabili borbo za pravico do volitev, ne? Zdaj pa to postala naša dolžnost. Ne? Posebej teh demokratične strani, da se onemogočijo stvari, ki demokracijo potem uničujejo. Še gospod Andrej Fink ste želeli. Ne, hodil sem samo to v zvezi s tem. Če dovolite domačo besedo, da zineš, kadar je treba, da poveš, kar je treba, ne pa da boš gledal, a je primerno, neprimerno, kdo me gleda, kdo me posluša. Prosim, zini, pojdi in povej s papirčkom na dan volitu ali pa kadarkoli v drugem trenutku, ampak povej javno, svobodno, kar ti leži na srcu, ampak povej, ne skrani noter, pa ne gledati, kdo me kontrolira, kakšne bodo posledice, če vmes nekaj svobodnega rekel. Sploh, ko gre za tako pomembne stvari, absolutno, kot je prihodnost naroda. Cenjeni gostje, hvala lepa za vašo prisotnost, za vaš odziv na današnjo oddajo. Drage gledalke in gledalci, vam pa še zaključno sporočilo, torej majhni koraki za velike spremembe, verjamem, da bomo potem zmogli skupaj nekaj dobrega. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje do prihodnič.